Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Jaz bi vseeno začel z obiskom delegacije estonskega ZZZS. Zakaj? Zato, ker so nam pravzaprav pokazali, kako je možno imeti v državi javno zdravstveno blagajno, ki ima partnerski odnos z vsemi izvajalci, kjer je pravzaprav večina komunikacije digitalizirana in kjer je vse transparentno in javno objavljeno za slehernega izvajalca, ki dobi denar iz zdravstvene blagajne. Mislim, da smo dobili nekaj, kar bi morali v najkrajšem času posnemati. Mislim, da je Slovenski zavod za zdravstveno zavarovanje dobil nalogo, kako bi se mogel čim prej prestrukturirati, da postane estonski ZZZS, z vsem katalogom storitev, za izračunavanjem cen, predvsem pa z partnerskim odnosom do izvajalcev. In tisto, kar se mi zdi ključno v celotni zgodbi, je to, da je pacient v ospredju. Da so servis pacijentu, prebivalcu Estonije in naš ZZZS bi mogel biti ključni servis slehernemu prebivalcu Slovenije. To mislim, da manjka, to je treba poudariti. Mi načeloma na tej točki nameravamo sodelovati tako z Estonijo kot Finsko na najvišji državni ravni in s tem dobimo neko mednarodno sodelovanje za začetek sprememb v našem zdravstvenem sistemu in seveda zgledovali se bomo po najboljših mislim po Fincih, kjer nam more biti naša končna točka, se pravi socialna država z javnim zdravstvenim sistemom, z dostopnostjo do socialnih in zdravstvenih storitev, ki so enake za vse. Če mi dovolite, bi nadaljeval z vtisi ali pa izsledki dveh obiskov, se pravi takoj v torek tretjega smo obiskali kraje od Lendave, Murske Sobote, Maribora, Slovenj Gradca, Velenja in Celja, tako nekatere zdravstvene domove kot bolnišnice. Včeraj smo bili pravzaprav na obisku, delovnem obisku od Jesenic, preko Kranja, Kamnika, Domžal, Trebnjega, Novega mesta in končali smo v Črnomlju. Pa bom izpostavil tisto, kar je direktor estonskega ZZZS zelo jasno dal vedeti. Za vodenje zdravstvenih zavodov je odgovorno vodstvo. In to smo še kako dobro videli na regijskih obiskih. V isti državi, pod istimi pogoji, 1000% različno vodenje zdravstvenih ustanov, drugačen odnos do zaposlenih, do pacijentov, do problematike, se pravi tam, kjer so zadeve desetletja dobro začrtane, kjer upravljajo s kadri, kjer imajo kadrovske štipendije, kjer se sami trudijo, da pridobijo kader, ni težav s kadrom. Recimo v bolnišnici Slovenj Gradec ni nobenih težav z negovalnim kadrom oziroma s kadrom zdravstvene nege, ne z srednjimi, ne z diplomiranimi medicinskimi sestrami. Zdravstveni dom Lendava, vzorno urejen zdravstveni dom, podobno vzorno urejen zdravstveni dom Velenje, ker pa je zanimivo direktor zdravstvenega doma Velenja na odstrelu, zato ker se ni strinjal z lokalno politiko. In tu je točka, na katero bi rad prešel. Tako dolgo, dokler bomo imeli politiko in različne interese integrirane v zdravstveni sistem, v vodenje zdravstvenih ustanov, tako dolgo bomo tukaj, kjer smo in naloga te vlade je, da to presekamo.
In tukaj bi se še bolj rad zaustavil na problematiki Ljubljane kot celote, tako zdravstvenega doma, kot tudi UKC Ljubljana. Nimam telefona sploh. Me boljše? Ja, vem, tako je, kačmo. Ja. No, skratka, tukaj na področju Ljubljane vidimo in smo videli v primerjavi z Mariborem, Celjem, Novim mestom. Skratka, ko se v ostalih mestih, bolnišnicah pojavijo težave, jih rešujejo. Rešujejo jih takoj, odzovejo se, spremeni organizacijo dela v urgentnih centrih, zdravstveni dom prilagodi ekipe, nekateri že imajo tako imenovane ambulante za neopredeljene v neki drugi obliki, med sabo se pokrijejo. Žal temu ni tako in danes pač imamo stanje v urgentnem centru v Ljubljani takšno, kakršno je. In še bolj izstopa situacija v zdravstvenem domu v Ljubljani. Na tej točki, če se navežem dalje, na stavko pacijentov, se pravi, ko smo mi iskali pozitivne prakse v Cankarjevem domu, je glas ljudstva pri vratarki pustil 5 stavkovnih zahtev, tako imenovane prve velike stavke pacijentk in pacijentov, ki jo organizira glas ljudstva. Seveda smo na ministrstvu dokument v celoti proučili. Jaz moram povedati, da v celotnem dokumentu pogrešam najprej, niti ene vrstice ni napisano o sistemski korupciji v zdravstvu, o tem, kako urediti sistemsko korupcijo, o tem, kako digitalizirati in spremeniti z osnovo delovanja ZZZS. Zelo veliko je nejasnih dejstev, najbolj me pa žalosti dejstvo, da so predstavniki glasa ljudstva bili na MZ, pogovarjali smo se, dobili so vse informacije, prav tako smo jim razložili vse in žalosti me, da se v bistvu v izjemno težkih razmerah poziva pacijente k tako imenovani stavki. Zakaj? Ker je potrebno nemudoma zagotoviti dostop do osebnega zdravnika. Nemudoma ne more nihče zagotoviti dostopa do osebnega zdravnika. Približno 110 do 120 tisoč ljudi v Sloveniji je brez osebnega zdravnika že 10 let. Mnogi se tudi ne želijo opredeliti. Najbolj me je pa, moram reči, zbodlo dejstvo, da je ena od zahtev povečanje normativa za delo družinskih zdravnikov na 2300 glavarinskih količnikov. Zakaj me žalosti to dejstvo? To dejstvo me žalosti zato, ker nihče v zdravstvenem sistemu, posebej ne zdravniki in ostalo medicinsko osebje na primarni ravni, večina teh zaposlenih dela korektno, pošteno in ima že danes v povprečju več kot 2200, tudi 2300 glavarinskih količnikov. In sedaj zahtevati, da jim to uzakonimo, zahtevati, da brez sistemskih sprememb, razbremenitev in tega to naredimo nemudoma, je malo rečeno krivično in izjemno zavajojoče. Me pa na drugi strani veseli dejstvo, da imamo v družbi zdrav razum in 2 uri pred novinarsko konferenco so bili pri meni na sestanku predstavniki Zveze organizacij pacijentov Slovenije, ki so mi za mizo dostavili dokument stališča o dostopnosti in enakopravnosti in mi predstavili 7 ukrepov in drugih priporočil Zveze organizacij pacijentov ter uporabnikov zdravstvenih in socialnih storitev v Sloveniji.
To je bil en redkih sestankov, ko je na ministrstvo prišel nekdo, ki je ponudil roko. Brez obtoževanj, brez sence, da kakorkoli v ozadju stoji politika. Dogovorili smo se za operativni sestanek in ena od izjemno zanimivih idej je upeljava številke 111. Se pravi, kako čim prej priti do številke 111 v sodelovanju z Ministrstvom za zdravje, ZZZS, NIJZ in Zvezo organizacij pacijentov, da bodo pacijenti dobili vse informacije o zdravljenju, o dostopnosti. Ta sestanek je naslednji teden v sredo in takoj bo ministrstvo pristopilo k temi, da tudi s pomočjo ZZZS-ja to uresničimo. Skratka, da se imajo pacijenti kam obrniti, da dobijo informacije, da vemo, kako zadeve tečejo. Najbolj me pa veseli dejstvo, da so predstavniki Zveze organizacij pacijentov razumeli, da se zadeve rešujejo za mizo, s komunikacijo, z iskanjem rešitev, ne z pozivanjem k stavki, ne z pozivanjem k uporu, ne z pozivanjem k neposlušnosti ali nepokorščini, da ne govorimo o kakih drugih ekscesih. Zakaj to govorim? 25. junija 2013 smo takrat z inicijativo zdravnikov in mnogimi deležniki organizirali shod za javno zdravstvo. Najbolj neodvisna skupina, nihče od nas ni nikoli od kogarkoli dobil honorarja za karkoli. Pa na tem mestu mi dovolite, da nekdo, ki se tako zelo zgraža za honorar, ki je predviden v ambulantah za neopredeljene, je za pripravo sprememb zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju dobil v 8 ali 9 mesecih dela leta 2017 20 000 evrov neto za 770 ur upravljenega svetovalnega dela. Brez izdelka. Tako da oprostite, res težko razumem, da nekdo, ki je to že počel, imel priložnost, svetoval ministrici, bil plačan za to in to zelo dobro za leto 2017, sedaj razlaga zahteve in vsaj po moji oceni zlorablja ljudi. Pa če zaključim z Fidesom, zelo veliko vprašanje je bilo na temu Fidesa. Včeraj je vlada na svoji seji sprejela jasen odgovor vlade Republike na stavkovne zahteve sindikata zdravnikov in zobozdravnikov. Fides je namreč stavkovne zahteve naslovil na vlado. Vlada se je na stavkovne zahteve odzvala. Upam, da ste dokument videli, je javno dostopen. Skratka, Fidesu smo odgovorili, da z uveljavitvijo aneksa k kolektivni pogodbi za dejavnost zdravstva in socialnega varstva ter aneksa k posebnemu tarifnemu delu kolektivne pogodbe za zdravnike in zobozdravnike bodo vsi zdravniki od 1. aprila dalje prejemali od 8 do 20% više osnovne plače. Če upoštevamo, kako se preračunavajo dodatki in uspešnost, bo to še više. Upeljali smo 7 novih delovnih mest. Odpravili smo strop, tako da bi že z koncem leta lahko marsikateri zdravnik napredoval v 61. plačni razred. 1. decembrom 2024, kar se nikoli v zgodovini te države ni zgodilo. In vlada meni, da Fides z napovedano stavko zdravnikov in zobozdravnikov, predvideno za 11. januarja 2023, krši podpisani sporazum iz oktobra 2022. Vlada namreč meni, da nestrinjanje z vsebino podpisanega aneksa in dvigom plač predvsem mladih zdravnikov ne more in ne sme biti niti vsebinsko, niti formalno utemeljen razlog za stavko, še posebej upoštevanje sporazuma o začasni prekinitvi stavkovnih aktivnosti
do 30. junija 2023, ko je zaveza vlade, da bo v parlament oziroma v zakonodajni postopek vložila dogovorjen plačni steber do 1. aprila 2023. Vlada ne sprejema načina, za katerega se je odločil stavkovni odbor Fidesa. Pogajanja vedno pomenijo kompromis in ne igre, v kateri ena stran dobi vse na račun druge strani in predvsem na račun pacientov. Vlada meni, da je ravnanje Fidesa pomeni zlorabo pravice do stavke, ki je sicer kot civilizacijska pridobitev zapisana tako v ustavi kot v zakonu o stavkih in kot tudi v mednarodnih konvencijah s področja urejanja delovnih razmerij. Prav je, da vam predstavim kot minister za zdravstvo. Odgovor vlade je usklajen z MJU, z ministrstvom za finance in s predsednikom vlade. Pa mi dovolite, da zaključim tiskovno konferenco z nečim, kar se mi zdi silno pomembno. Vrnimo se vsi skupaj v zgodovino in se spomnimo nesrečnega primera v bolnišnici Izola. Kolega, ki je iz Mehike prišel na delo v varno državo, ker v Mehiki ubijajo zdravnike, je bil na delovnem mestu ustreljen strani pacienta zaradi čakalnih vrst. In s takim načinom, kot ga imamo danes, ki ga poganjajo levi in desni, da ne govorimo o interesnih skupinah, s kričanjem na ulicah, z nesposobnostjo organiziranja normalnega civilizacijskega upisovanja k osebnim zdravnikom, z obtoževanjem manjšine zdravnikov, da so dvoživke, da koncesionarji niso del javnega, da imamo zdravstvo, ki ni po meri pacienta, pač pa dobičkonosni koncesionarski dejavnosti, z ustvarjanjem izrednih razmer strašimo ljudi. Naloga mene kot ministra in celotne vlade je, da pomirimo to. Ni potrebe. Ljudje, ki imajo zdravo pamet, ki vidijo, se zavedajo težke situacije, upam, da tudi vidijo, kdo v ozadju vse te zadeve potencira. Vsaka stavka, vsako pozivanje ljudi na ceste pomeni ekstremizem. Celotno javnost sprašujem, ali nismo imeli tega v preteklih dveh letih več kot dovolj. A sedaj, ko imamo moderno, odprto družbo, ker smo uspeli pravzaprav z neko post-covidno strategijo normalno živeti, ker se pogovarjamo, dogovarjamo, ker vlada deluje transparentno, ker imamo najboljšega predsednika vlade ever v zgodovini v Sloveniji, ker imamo 30-letno priložnost, da začnemo z reformo zdravstva, se moramo na ulici zbirati in kričati. Ni potrebno. Res si tega ne želimo in dovolite mi, da pozovem vse ljudi k zdravemu razumu. Vlada na temu dela. Še v tem mesecu imamo koalicijski vrh. In če lahko zadeve uredijo po normalni poti v Mariboru, v Novem mestu, v vseh krajih v Sloveniji, se da to urediti tudi v Ljubljani.